vlogo ženske v družbi ali v politiki v prvi vrsti ustvarjamo ženske same. In ni toliko pomembno, kaj si o tem mislijo drugi, pač pa je zelo pomembno, da trdno stojimo na svojih stališčih in da smo jih pripravljene tudi zagovarjati. In že s tem, da smo hote ali ne hote zabrisale tisto mejo, ki nam jo postavljajo drugi.